Bem-vindos ao projeto Multicul Practic da Biblioteca Brežicov-Voranc. Eu vou contar para vocês algumas histórias sobre as legendas do Brasil, do boto rosa, que é muito popular na Amazônia. Rožnači rečni delfin. Rožnači rečni delfin iz Amazonke ima različna imena. Delfin rosado, po špansko, bufeja colorado, po kolumbsko in boto rosa ali samo boto, po brazilsko. Kljub različnem imenu pa ima rečni delfin v celotni amazonski džungel polmitski status. O njem obstaja več legend. Vsi pa verjamejo, da bo nesreča doletela vsekogar, ki bi rožnatemu delfinu škodoval. Nekateri verjamejo, da je res nevarna stvar, če rožnatemu delfinu pogledaš neposredno v oči, kaj te to sproži nočne more, ki trajajo vse življenje. Kot nočni zapeljivec. Ena najbolj razširjenih legend v Amazoniji je legenda o spremenljivem rečnem delfinu. Po tej legendi se delfin po noči spremeni v visokega, čednega in elegantno oblečenega moškega. Moški, oblečen v belo, pride na obalo in zapeljuje žene in hčere iz amazonskih vasi. Nekateri pravijo, da hodi po lokalnih fiestas in tam vselej očara najlepše dekle na zabavi. Nato žensko oplodi in se vrne v reko, ko zaide sonce. V nekaterih različicah se ženska ničesar ne spomni in potem nastopi njena nepričakovana nosečnost. Mit o rečnem delfinu, ki spreminja obliko v bitju, znanem kot enkantadu, je bil že zelo star. V osamljenih delih Amazonije je bila to zgodba za neželene in skandalozne nosečnosti. V brazilski Amazoniji otroka brez očeta še vedno imenujejo botov otrok. Kot podvodno mesto Enkante. Druga legenda služi kot opozorilo otrokom, se jih opozarja, da ni varno sam plavati v reki. V skladu s tem mitom bo rožnati rečni delfin spet včasih v človeški obliki popeljal osamljene plavalce, otroke in odrasle, moške in ženske, v mistični podvodni svet Enkante, iz katerega se ne bodo mogli nikoli vrniti. Podvodno kraljestvo je pogosto opisano kot raj v Atlantidi, ki ni preveč podoben resničnemu svetu, ampak boljši v vseh pogledih. Obrigada.